Živjo, jaz sem Luka Kovačič, gorski tekač in turni smučar, predvsem pa navdušenc nad vsemi gorskimi športi. Nedavno nazaj sva se s partnerko preselila na Bled, tako da prišla sva v naravo, kjer se počutim najboljš. Tako da smo tudi danes, zato šli z Urošem pa Lukam en super krogac iz Bleda do Babjega zoba, ki je ena taka moja hišna trasa, bom rekel, relativno redno na mojem trening planu. Iz gore je zelo lep pogled in na hribe in na novi dom, tako da mislim, da je ena izmed najboljših opcij, ki jih lahko izberete na Bledu. Predvsem je pa tudi Babji zob destinacija, ki je vključena v 100-kilometrsko traso Julian Alps Traila. Tako da mislim, da je to eden izmed lepših delov. Pa danes boste videli par sekov, to je pa to, jaz se imam fajn. Glede na to, da sem doma skoraj v naravi, to pomeni, da moji treni niso omejeni nikjer. Pač trail tek se odvija v naravi, kjerkoli ste pač doma in to se zdi, da je tudi največja prednost trail teka. Sam imam sestavljen predvsem poletje, pa zimo imam malo bolj ločen, tako da poletje je definitivno tek v prvem planu. Dodajam pa tudi kolesarjenje in pa plavanje, pa tudi kakšen plezanje se kdaj kaj najde. Drugače pa sam sem osebno bolj tisti človeka, ki šteje ure pred kilometri, tako da teže govorim o kilometrih. Lahko vam pa povem, da na tedenski bazi to ponovat nanesem med 15 do 20 ur treninga. Potem gremo vmes na kolo, pa tudi plavanja se poslužujem enkrat do dvakrat tedensko, predvsem mi to služkati malo bolj sprostitev pa relaksacija, tako da nimam pa kakšnih posebnih triatlonskih nagnjen ali pa izzivov. Glede kilometrov pa vsem, če omenimo po moje, da imam tam med 70 pa 100 kilometri, pa na konc tedna se nabere skupaj s kolesom med 6 pa 10 tisoč metri vzpona, odvisno od tedna do tedna. Seveda pa je odvisno od tekmovalnih planov, pa vsega sestavljaš v trening, kdaj ima več intenzitete, kdaj ima več količine. Sam, kakor me vsi tudi bolj poznajo, sem bolj ljubitelj strmih terenov, kjer se tudi sicer najbolj znajdem, ampak vsi vemo, da je treba biti, če hočeš biti dober, moraš biti malo bolj popoln tekač pa športnik, tako da definitivno kdaj pade na meni tudi ravnina. Sicer raj izberem mehke terene pa krose, kot pa kakšen stadion, kjer me precej omejuje, ampak ja, treba je po moje najti dober balans med uživanjem na eni strani, pa intenziteto, pa bolj resnim delom na drugi strani, ker na koncu mislim, da ta pot sigurno bo do dobrega rezultata na dolgi rok. Ja, letos je bila kar dolga zima, no, tako da po pravici povedan, nisem bil toliko priden v zgodnji pomladi, tako da sem malo kasneje začel laufati, ampak še kar sedaj vsem mi uidejo noge še kar malo na sneg, ker je to edina opcija, da greš trenutno v visokogorje. Ampak če se pa dotaknemo tekmovalne sezone, jo bom pa začel zdaj v juniju. V prvi del junija pričakujeva s partnerko še na Raščaj, tako da bo mogoče sezona malo podrejena to temu, ampak vsem se bom udeležil nekaj vertikalnih tekem, strmih vertikalov v tujini, ker se pač tekme so se začele odpirati, situacija se umirja in končno bomo lahko zadihali tudi na tekmovalni ravni, tako da v planu je zaenkrat še Monte Rosa, tek, potem K2 v Valtellini, vertikal kilometer v KNC-ju, vertikal Col di Lana, potem bojo tukaj še nekaj tekem na Red Bull 400 na skakalnicah. Na konc septembra nas seveda čaka Julian Alps Trail, kjer imam namen odteč spet 30-kilometrsko traso, ker se mi zdi tak zelo dober balans med hitrostjo pa tekmovalnostjo, pa da je taka dolžina, da se res da iti na ful gasa, ne, in tudi trasa mi odgovarja, je dolg vzpon, malo je tudi tehničnega terena, tako da mislim, da bo to zelo dober cilj za drugo polovico sezone. Potem bo tukaj še tekma v Limonaju, kjer grem ponovati na vertikal kilometer in pa tudi potem naslednji dan na Sky Race. Vmes bomo pa videli, zdaj malo se bom prilagajal družinskim obveznostim, ki bodo definitivno v prvem planu in mislim, da je to obdobje v življenju, ker gre zelo hiter mem, zatekne sicer zmeraj čas, ampak tudi letos ga bo velik.
ampak bo pa vse temu podrejen, ampak mislim, da nas čaka ena res dobra sezona, da smo vsi lačni tekem, da smo vsi lačni novih izzivov. Vmes čaka še en izziv individualen v slovenskih hribih, v katerem bomo več govorili malo kasneje. Pa je pa to, pa bo pa spet pošla teta zima. Ja, kljub temu, da sem zdaj na trasi, na najlepšem delu 100-kilometrske trase na Bledu, definitivno v prihodnje me mikajo tudi daljše trase, ker vidim v temu en res super izziv, pač, ampak mogoče ne še letos, mogoče ne še drugo leto, ampak pa bo pa tudi to prišlo na plan, ampak rad bi predvsem tako stopničko pa po stopničko pa po stopničko prišel tudi do teh distanc, mislim, da mi manjka še nekaj kilometrov. Seveda si želim na teh trasah ne samo, da jo pretečem, ker to mislim, da bi še nekako šlo, ampak da probam iztisniti sebe maksimum, pa da do te distance pride maksimalno pripravljen. Tako da v prihodnje definitivno se bomo srečali tudi na takih trasah, na daljših preizkušnjah. Tam na gor za nami se vidi tudi Stol, kjer vas bo peljala 100-kilometrska trasa. To bi bil definitivno eden z mojih ljubših delov, a ne? Ki je zelo visok vzpon in je tudi dostkrat na mojem trening planu. Tako da, ja, bomo videli, kam nas peljejo pota v prihodnjih letih.